Spletna aplikacija Kazalci okolja v Sloveniji je namenjena odločevalcem pri načrtovanju in upravljanju okolja in splošni javnosti pri razumevanju okoljskih izzivov. Kazalci okolja so na dogovorjen način izbrani in predstavljeni podatki o okolju. Omogočajo prikaz stanja, trendov in razvoja okoljskih pojavov. Z uporabo spletne aplikacije si tako lahko odgovorimo na zanimiva in aktualna okoljska vprašanja, kot na primer, kakšen zrak dihamo, kakšno vodo pijemo, koliko energije porabimo. Na začetni strani najdemo osnovne informacije o kazalcih okolja. V želji za več informacijami lahko kliknemo na gumb Preberite več. Tako pridemo do podrobnih informacij o tem, kaj so kazalci okolja, kakšen je njihov način izbire, kako so predstavljeni in kakšna je njihova uporabna vrednost. Ko se želimo vrniti na vstopno stran, kliknemo na gumb Domov. Na vstopni strani si lahko ogledamo osrednje sporočilo na ključno izbranega kazalca ter zadnje posodobitve le-teh. Spletna aplikacija je na voljo v dveh jezikih. S klikom lahko izberemo slovenski ali angleški jezik. Kazalci so razvrščeni v teme in nabore. V primeru, da nas zanima, kakšno vodo pijemo, med temami izberemo področje vode in izbiro potrdimo s klikom na gumb Potrdi izbor. Podatki o kakovosti pitne vode se nahajajo v kazalcu Kakovost pitne vode. Če na kazalec kliknemo, si ga lahko podrobneje ogledamo. S klikom na bližnjico Okoljski trendi si lahko ogledamo trend razvoja izbranega pojava. Tako kot za področje prometa, tudi za ostala področja trende prikazujejo obrazki različnih barv. Temni obrazki nas opozarjajo na to, kje v okolju so potrebne izboljšave. Zeleni obrazki pomenijo dobro, rumeni pa neopredeljeno stanje. Vsak kazalec ima v tabeli izpisan naslov in svojo identifikacijsko številko, šifro, na primer PR09, pred naslovom kazalca Izpusti toplogrednih plinov iz prometa. Vsak kazalec ima svoj časovni podatkovni niz. Pogostost osvežitev je odvisna od razpoložljivosti podatkov. Če primerjamo zaporedna leta, vidimo, da se ocena stanja lahko spreminja. Če kazalec v posameznem letu ni bil posodobljen, ocene ni. Na levi strani je na voljo seznam tem, po katerih so kazalci razporejeni. S klikom na puščico ob imenu teme se nam ti prikažejo. Za ogled kliknemo na izbrani kazalec. Levo od identifikacijske šifre in imena kazalca je prikazan okvir presoje DPSIR. D pomeni gonilne sile, kamor spadajo socioekonomski dejavniki, kot na primer obseg potniškega ali tovornega prometa. P pomeni pritiske, ki popisujejo, koliko izpustov povzroča v okolje promet, energetika, industrija, kmetijstvo. S označuje stanje okolja, torej kakšen zrak dihamo ali kakšno vodo pijemo. I se vplivi na zdravje ali na ekosisteme. R pa odzivi, med katerimi najdemo cene goriv, davke na energente ter podatke o okoljskih subvencijah. Zeleno je obarvan tisti del sheme, kamor izbrani kazalec sodi. Vsak kazalec ima osrednje sporočilo, v katerem so zbrane najpomembnejše informacije. Te omogočajo hiter vpogled v stanje. Definicija nam pojasni, kaj kazalec prikazuje in opredeli pojme, ki jih kazalec obravnava, na primer, kaj sodi pod azbestne odpadke. Stanje in trendi kazalca so opisani z grafi, podatki, v določenih primerih pa tudi s kartami. Vsak graf je opredeljen s podatki, ki so del preglednice. Podatke si lahko v CSV formatu prenesemo na svoj računalnik. Z vsakim kazalcem spremljamo razvoj pojava glede na opredeljen cilj. Ta izhaja iz EU zakonodaje ali priporočil, ki jih dajejo OECD ter Svetovna zdravstvena organizacija. Sledi komentar o stanju in trendih kazalca ter o ukrepih, ki se izvajajo na izbranem področju. Vsak kazalec ima pojasnjeno tudi metodologijo pridobivanja podatkov. Na dnu vsakega kazalca najdemo datum zadnje osvežitve in avtorje kazalca. Zgoraj desno ima vsak kazalec označene letnice osvežitev.
Zadnja osvežitev vsebuje podatkovni niz vseh predhodnih. Spletno aplikacijo Kazalci okolja v Sloveniji prispevamo k boljšemu razumevanju pojavov v okolju in hkrati nudimo osnovo za spremljanje okolja. Prepričani smo, da le z zavedanjem in novimi okoljskimi znanji lahko zagotovimo bolj zdravo in kakovostno življenjsko okolje.